Preizkušanje telesnih zmogljivosti, spoznavanje narave kot najlepšega poligona za igro, plavanje, treningi nogometa in odbojke, to je le nekaj dejavnosti, ki so jih otroci deležni na Debelem rtiču. Najbolj pa mi je bilo všeč tudi, ko smo imeli včeraj nočno kopanje. Pa smo malo plesali, pa malo kopali se, pa so bile take luči v bazenu. Zanimivo je, da igramo nogomet, treniramo, pa se kopamo, skačemo vodo. Dobro. Vsi se imamo kaj, pa vsi se razumemo. Cilj programa je, da se otroci sprostijo, obenem pa doživijo veliko novih, drugačnih izkušenj. Poseben poudarek je namenjen usposabljanju in izobraževanju vzgojiteljev, ki otroke spremljajo in zanje skrbijo. Ker vzgojitelj je v trenutku, ko otrok stopi iz avtobusa, tata, mama, nona, dedek, babica, vse. In vzgojitelj se mora te odgovornosti, čustvene odgovornosti zavedati. In potem bo otrok vse naredil, da bo z vzgojiteljem funkcioniral v najboljšem, kar zna ali pa kar ga lahko vzgojitelj nauči. Pester program in nova prijateljstva otroke čez dan toliko zaposlijo, da skoraj da ne pogrešajo staršev. Drugače pa je, ko se znoči. Jaz malo pogrešam, sam ne fej zaradi tega, ker se imam tako lepo tukaj, tako da pozabim na starše. Včas, ko grem pa spati, se pa spomnim na njih, pa malo pogrešam. Se jih pa vsak dan pokličem domov. Že prihodnji teden pride na Debeli rtič zadnja skupina otrok v okviru akcije Rdečega križa Pelimo jih na morje, ki se bo prepustila poletnim radostim in si nabrala moči za novo šolsko leto.